Dušan, kaj je to Prosterus Strong? Prosterus je tinktura, ki je namenjena vsem, ki imajo težave z prostato, žlezo, z mehurjem, z ledvicami, ki imajo težavo z erekcijo, z obnavljanjem spermijev, ki imajo težavo z odvajanjem vode. V bistvu je sestava vrbovca, zmake, tribilusa in ostalih hranil in deluje takoj. Uporablja se tako, da zjutraj v preventivnem stanju 30 kapelc v deci vode, v nekem kurativno-akutnem stanju pa 2x po 15, zjutraj pa nekje okoli 12. Ampak je to bolj za moške, se pravi za... Kombinacija je za moške in za ženske, ker mehur pa ledvica imamo vsi. Prostato imajo pa samo moški. Ampak ti si rekel, da pomaga tudi impotenci. Izjemno dobro pri impotenci deluje, ja? Ker to je vse odvisno od te žleze. Brez besed.